Ja, hvala vam za to in vse ostalo, kar počnete tedni in mesece. Vam in vaši ekipi. Zdaj pa midva z Aljažem vedno končujeva podcast Med in čaj z enakim vprašanjem vsem gostom, in to je, da z nami delijo kakšno, ne vem, zanimivost, priporočilo, zgodbo, anekdoto, karkoli. Vi ste deloma že namignili, kaj bi to lahko bilo. No, ker pol ne bo več možnosti, ker boste prekinila in verjeten se obrnila proč. Samo rečem, da res tole, o čemer smo govorili, za tole se je potrudilo izjemno veliko ljudi, se še trudi, in jaz sem samo, ne vem, ena naplavina, ki me pol pošljajo, da se s tem hvalim, pa sploh ni rečen, da je moja zasluga. No, tista dogodivščina je pa zelo aktualna, in sicer tle zmeraj tisti ta mladi, ta novi rečejo, pa pismo, veš, kaj skos hočejo od mene in na svete, jaz mu že nimam več kaj svetovati, in pol, kaj je eden dost dolg teži, rečejo, dej, Andrej, dej ga ti vzem, dej ti ga posluš, pa ti mu boš kaj povedal. No, in tako sva z enim gospodom govorila, ki je bil na Mauriciusu, in je tam bil in je hotel nas, pa jaz sem davkoplačevalec, ne, pa sem jaz rekel, jaz sem jaz tudi, ne, ampak jaz hočem od vas na svet, pa sem rekel, pa se vam je moja kolegica to že povedala, pa on še kar ni bil nazadovoljen, pa je rekel, ampak jaz poznam v Sloveniji pomembne ljudi, sem rekel, ja, ampak jaz tudi. In pol sva govorila tako, da je on povzdignil glas, pa sem jaz rekel, veste, se nima smisla, ker z Mauriciju se vas ne sliši, da je va vseeno uporabiti telefon, pa tako naprej. A veste, malo tako ga drezaš, ne? In pol on, pa se sem videl, da nam bo odnač od vas, ne? Pa sem rekel, no, pa kaj hočete, kaj vendar hočete? Pa je rekel, ja, na svet. No, in potem mi je prišlo na misel, pa sem rekel, no, dobro, če hočete na svet, v redu, a imate, pejte po papir in svinčnik, zato, ker da si boste zapomnili, pa slišim, kaj je rekel svoji ženi, pejt, in je ona tak šla in prišla nazaj, rekla tu, sem rekel, a imate svinčnik, ja, imate, držite papir in svinčnik v rokah, ja, sem rekel, no, na svet je, pejt v kurac, in to je bilo izjemna reakcija, je bila njegova taka, tiska, vidite, požre sapo in pa je rekel, kaj? Pa sem jaz rekel, ja, če niste razumeli, kateri od teh treh besed pa niste razumeli. In sem odložil telefon in nikoli več se ta gospod ni oglasil. Jaz upam, da je že doma, pa da tole posluša. Ker, a veste, kako človeku odleže, kaj tako naredi, kar ni lepo, ok, ni lepo, res je, ampak je pa koristno. Se ne upate tole predvajati. Se upam. Lepa hvala za gostovanje v Metinem čaju.